Zdravo, jaz sem Rok oziroma Mega in YouTube me dejansko sili, da naredim takšen video, drugač mi ne bojo dali mira v Creator Studio. Že nekaj časa me lahko podpirate tako, da sklenete članstvo. Toda, pred kratkim sem to malo posodobil, dodal sem par novih emojijev in spremenil te badge oziroma značke, ki jih imate ob strani, ko ste član. Član lahko postanete že za neverjetnih 99 centov na mesec. Mislim, da so na slovenski sceni za takšno ceno en izmed najbolj poceni. Seveda imate možnost tudi 4,99 na mesec ali 9,99 na mesec. Lahko me pa enostavno tudi podpirate za stojn, s tem, da delite kontent, ga všečkate in ostali bullshit. Ni vedno treba vse finančno, hvaležen vam bom v obeh primerih.